Jo, si za zabavo, za znanost, potem pridi z mano, ker imam nekaj za tebe. Ko so fizika, matematika in astronomija zabavne. Tega trika pa še moji možgani ne razumejo. Iluzije. Ekologija, energija in obnovljivi viri. Kdo bi smislil, da bo recikliranje kdaj zabavno? Virtualna resničnost je tu in res je zabavna. Pridite pogledat. Kak je pa to noro, je? Pa to moraš probat! A ste vedeli, da v tehnoparku živijo roboti? To ne velja. Pridite jih ne postraviti. Tehnopark je primeren za vse generacije. Najraje pa ga obiskujejo šole in družine. Za čisto vse pa so pripravili posebne delavnice. Od robotike, kulinarike, programiranja in mnogih drugih, pa vse do meni najljubše, kako narediti svoje mile. Nahajamo se v platformi 360, ki omogoča najlepši razgled na Celje. Prav tako pa je popoln prostor v središču mesta za poslovne dogodke. Tisoč kvadratnih metrov, več kot 53 atrakcij. Vse to je razlog, da obiščete največji znanstveno-zabavni park v Sloveniji. Tehnopark Celje.